To pomeni, prodal sem avto in začel pešačiti v službo, vsako smer 12 km po pol. Prvi dan je najhujši, ker mogoče hočeš še malo tekmovati. So bili momenti, ko sem jaz njo poklical iz Tora, ker jaz nisem vedel, kje sem. Kot dve mi povej, kje sem, kaj sploh kle delam in kaj moram narediti. To so ena vrata, vidiš Mont Blanc in veš, da si na cilju že. Ne? In jaz sem ga imel lih na sončnem vzhodu. To je bilo noro. No? To je bilo tako lepo, da kar jokaš tam od sreče pa od veselja. Jaz na Bledu lansko leto sem kure videl tam na ta zadnjemu, tam pred zakon, na ta zadnjemu hribčku. Pa sem še danes prepričan, da so bile, ampak jih ni bilo. Ne? Dobrodošli, spoštovana publika, drage dame in dragi gospodje. Ja, danes bova v duetu, nikomor drugim, kot poznate ga, njegov glas, pa še boste, staste že. Ja. Borut Rojc, kličemo Dobrunje. Borut, živjo. Živjo. Kako si, Borut? V redu sem, malo še utrujen po Bledu, rutinem teku, celim rane. Ližiš rane. Zdaj, svoje goste ponavadi sprašujem pač različne stvari. Pri začetek te bom vprašal, si danes že pekel? Morda si naredil že kakšno sledico? Ne, danes ne. Na tak lep dan, v nedeljah se peče. A ja, to pri nas, ki tega ne delamo vsak dan. Kako? Ti pečeš pa za šiht, pa je velika. Ne? Ja, slaščičar sem, ja. Ali je to nagrajujoče delo samo po sebi, ali je pač šiht, ki šiht. Ja, to je tako. Jaz to rad delam, zelo rad. Pridejo pa momenti, ko bi vrgul vse skupaj po steno, najreč. Ker mi tudi ultramaratonske razdalje ne pomagajo dost. Jaki mal. Zdaj, vem, da je ta gostinski oziroma kuharski, pekarski, kakorkoli posel, je kar zahteven. Daj mi mačken, pa povriš tvoj delovnik, a ne, pač lajki si predstavljal, da ti prideš na šiht, nadaneš tisto svojo belo opravo in potem ustvaraš čarovnije naslednjih 8 ur, zadovoljen skakljaš domov in si srečen in vesel. Ampak delč od tega najbrž v realnosti. Ja, to je teorija. Ja. Teorija je včasih je tako zgleda, velikokrat pa ne, ne. Velikokrat je pa tako zelo napeto, ker imaš pač veliko dela in je treba vse narediti. In če hočeš dobro narediti, se moraš potruditi. To ti vzame svoj čas in potem ni to več 8 ur, ampak je več. Tako da je včasih kar zelo naporno. Vsi smo gledali pa te serije, pa reality showe, pa filme o kuharjih, ki pač tam cmarjo, mešajo in kuhajo in tako naprej. Zdaj, slaščičarski posel ne boš dosti podoben, samo da so pač sestavine druge, kot pa tam če zrezek pa že podelaš. Pa isto je, ja, isto. Sam, da imaš pač sladkarijo zraven, da ni kuhanje, ne. Imaš pač ustvarjanje, je tako zelo. Lahko daš sebe noter, svoje ideje in tako naprej. Moraš biti malo kreativca oziroma moraš te noter videti malo več, kot sam moko, cukar, jajca pa puter. Ja, če nimaš tega poklica, red pol to težko delaš. Pol ti je to muka, ne. Če imaš pa to red, pa če uživaš v tem, pa lahko tudi delaš kreacije, pa nove recepture, oblike in vse živo. Pa ti to izumljaš na šihtu, po šihtu, ali to doma tudi kaj daje skupaj? Doma je edin to, kar razmišljaš, ne, kako boš kakšno stvar naredil. Drugač pa velikrat pride to, kar tako zelo spontano. Ne. Čist, sploh ni pravila. Tudi med tekom to, ali pa hojo, recimo, zelo, zelo, zelo veliko razmišljam take stvari. Tako da je to povezano, evo. Ja, jaz marsikaj razmišljam med tekom, ja. Včasih tudi to, kaj bom recimo skuhal, ampak ne grem del od tega, kjer meso moram odmrzniti, pa zakaj sem spet zelenavo zažupo, pozabil kupiti, ker je to najbolj enostaven. Zdaj,
Ti razmišljaš malo bolj kompleksno, najbrž, ne? Kako grejo maline skupaj z čokoladnim musom. Zdaj sem zelo preprost, rekel, ker pojmenujem o tvojem poslu, Točno ampak. tako je, točno tako je. Točno tako je, kako se kakšna stvar paše skupaj, kako vse to okusi, to je važno, kako grejo okusi skupaj. Pol oblika kar nekako, kar pride v glavo, že hitro, kaj pogruntaš. Imaš ti izostren okus, recimo, ne? Tako že sam po sebi znaš ločiti nianse, znaš, če ti nekdo postavi nekaj pred tabo na mizo, probaš pa rečeš, to je pa to, pa to, pa to, pa to. Pa več ali manj kar, no. Več ali manj kar se da to pogruntati. Se pravi, si tudi onkraj slaščičarstva, v neko tudi v kuhariji močan ali kako, znaš Ne, tudi skuhati? Ne, to kuham. pa ne. A? Mislim, kuham zase, ok, čisto v redu, ampak da bi pa kaj se šel kuharijo, pa ne. Ni. Tudi me ne veseli to, no. Aha, nisi nikoli razmišljal v tej smeri, bi pa mogoče probal še, ne vem, kaj drugega, kuharskega. Ne, ne. Ne, to me tudi ne vleče. Slaščice, ja, ostalo pa ne. Pošteno, pošteno se. Mislim, da. Ok, tvoje. Deva, da se čisto spada na to slaščičarstvo, ampak me res zanima. No? Me res zanima, recimo, še ne spomnim, tvoj največji. Bom rekel, dosežek v slaščičarstvu, ne vem, mogoče kdaj kakšna megalomanska posebna torta, ne vem kaj, kakšna zgodba, ki ti je ostala v spominu, ki jo imaš za nek, bom rekel, svoj profesionalni uspeh in je bilo res. A veš kaj, v bistvu teh stvari je bilo ogromno, ne? Da bi kakšno prav posebej izpostavil, jo bi kar težko. Ampak najbolj mi je fajn, recimo, ki mi stranka ali pa ljudje rečejo, da to je bilo pa tako dobro za znotne. To mi je pa vedno fajn in še zdaj in 20 let nazaj in skozi. Da pa kaj posebej rekel, mogoče kdo drug več bi znal povedati, ampak jaz pa ne vem, težko izpostavljam. Ker v teh dogodkih ne vem, ful takih stvari je bilo, ne, kar bi rekel, da so ok, ampak recimo gostinski zbor, enkrat, ko je bilo tekmovanje, to je bilo slaščic, veliko različnih slaščic je bilo treba narediti, vse je bilo noro fajno, ne. Zame tudi, ko sem delal, pa sem delal skoro 24 ur vse skupaj, Noro. tudi odzivi so bili nori, ne. Ampak najbolj mi je pa, ko mi en reče, ej, tole je bilo pa za jesti, pa za znor dobro. To mi je pa to. Ti si še neke nagrade si pobiral, če se ne motim, tudi na svojem področju, etko. Tudi, ja. Tudi na tem gostinskem zboru. To je neuradno ali pa uradno tekmovanje. Oziroma, niti ne tekmuješ proti drugam, ampak sodniki ocenjujejo kvaliteto izdelave, okusov in prezentacije. Tam je bila zlata medalja. Prav, prav. Imaš to na posebnem mestu, zraven pač ostalih medalj. Pa v bistvu niti ne. Zadnji je od Tora, tam je taka najbolj brekovna. Veliko je takih, ki ti veliko pomenijo, ampak ta je pa specialna. Bravo. No, evo, te, ko moraš še kakšno reči, da ne zaključiva z slaščičarstvom, tvoja specialitet, poleg pehtranove potice, ne? Ja, pogledal sem si en video, kjer ti pač pehtrano potico delaš pred kamero, ne? Sicer bolj malo govoriš, ampak slika pove vse, oziroma video, noro, sem rekel, prnemo je tako vse enostaven, meni se pa to zmeraj vse razleze ali pa kakorkoli, ne, se sem sam trikrat v življenju probal, kaj je tvoja specialiteta, kaj pa res, bo rekel, mi že zavezanimi rokami lahko narediš kadarkoli, pa bo vrhunsko ratalo, pa ti všeč. Pa, kaj pa vem, več ali manj kar vse te stvari, no. Musi, potica, recimo, zelo, zelo rad delam. Štrudel, te čisto osnovne stvari, ki so zelo lahke za narediti, ampak če ga ne narediš prav, ni dober, ne. Tako, nič, da bi rekel. Si pa predstavljam, da si, pa rekel, zelo dober pariat marsikomu, kar rabi idejo za kakšno okroglo obletnico, rojstni dan, pa reče, ega, Borut, daj mi skup vrš eno torto, a ne, naša, bo ful vesela, ko sem se spomnil na obletnico, ali pa kaj tazga, rojstni dan ima, dva se ta poročila, a? Tega bomo še pa dost. Ja, tega je dosti. To, da v bistvu sploh ne morem to Tako narediti. delati. In kako pol to izpeleš, kaj rečeš, če ti ne uspe, rečeš se.
Ne, zdaj doma več ne delam. Včasih sem delal, zdaj pač nimam pogojev, ampak je že tudi v službi tega kar dosti. Tako da pač rečem, da ne moram, ne zdaj. Včasih pa sem, ja, veliko. Prav, prav. Prav. Mislim, okay, videl sem kreacijo, ki si jo naredil. Mislim, da za Robija Šmida pa njegovo Lauro, tiste je bilo monumentalno delo. Ja. Mislim, koliko časa rabiš za tako tortico spraviš skupaj? Ja, kaj pa vem. A veš, to se dela po delih, ne? To ni dobriko, da začneš pa končaš. To delaš en dan, skvite drug dan, polnila tri dan, jo krasiš, tako da ne vem, koliko časa vse skupaj. Ne? Par ur kar, ne. Težko rečem, koliko je, več dni to delaš. Mislim, ti si človek narejen za več dni, ali za torte, ali za laufanje. Ni tri dni, ni nič, ne. To je citat, evo, te epizode, spoštovana publika. Če ni 3 dni, ni nič, zdaj si pa lahko mislite, zakaj. Je tole, kam je to usmeril? Borut Trojec, šičarski mojster, to ste ugotovili. Te tekač več ali manj vse življenje še boste. Je pa bil tudi član tekaškega foruma, ja, njegov nadimek Bor. Je bil kar aktiven tam. V zadnjih 10 letih na ultra sceni pa je pustil pečat in ga praktično ni za zgrešiti, kamorkoli boste prišli, naj si bo v Sloveniji, na Hrvaškem ali pa še kje drugje. Ja, med drugim je stalni gost na rutinem teku na Bledu, kjer redno naklepa več kot 200 km. O tem bova tudi spregovorila, pa o trailih slovenskih, hrvaških in njegovi dvakratni udeležbi na ikoničnem 330-kilometrskem Tour de Jeans v švicarskih Alpah. Ja, enkrat ga je zaključil, enkrat ne, nore zgodbe najbrž, pa seveda, kako za svojo 50-letnico organiziraš veliko žurko, ob tem pa narediš še Everesting na Mengeško kočo. Borut, mislim, najprej mi povej, zakaj tek, pa kdaj te je zvlekel v to Ja, gibanje? zdaj je 20 let tega, ko sem začel teči in ko je bil njih v maratonu v Radencih, bo točno 20 let od prvega polmaratona. Zakaj? Pojma nimam. Tek mi je bil zmeraj blizu. Pa nikoli ni bilo časa. Pa je bil tekaški forum, takrat se je ustanovil in me je potegnil. Pa družba. Pa do ultra ni bilo več delače. Mislim, ja, nisi edini, ja, ki ga je tekaški forum zvabil na te ultra steze. Marsikateri, bom rekel, znani člani so hitro šli. Prvo so podelali tistih par maratonov tukaj okrog, pa so šli na tole Evropsko ligo, ali kako je bilo že, pokal ultramaratonov, to vem, da ste. A si ti tudi šel na kakšnega? Ne, ceste nisem nikoli tekel ultra. Samo for maraton je bil edini, da sem tekel, drug pa ne. Ne vem, zakaj nisem šel takrat naprej. Pojma nimam. Glavno, pol kasneje prišel 2012, mislim, da je lih tako leto bilo prelomno zame. Sem nehal jesti meso, sem postal vegetarijanc in začel sem hoditi v službo. To pomeni, prodal sem avto in začel pešačiti v službo, vsako smer 12 km po pol. In to sem počel do prekratkem. Čakaj. Doma si v Dobrunjah, ja, se pravi, si, ali že takrat si bil, ali si bil kje drugje? Ja, že skozi sem tle. Ja. No, in 12 km je bilo do, ne vem, prej do Delal kraja. sem v Monsu na Brdu in točno 12 km po pol je v eno smer in lepo zjutraj malo prej štartaš. Malo prej, 2 urce Malo prej. prej, ja. Ura, ja, 2 ure, 1:50 sem hodil približno. Pa popoldne nazaj. Ja, potem pa čez dalje hitreje, tako da. Potem sem že rabil samo 1:30. Pa to vse v hoji ali si tudi kaj potekljal vmes? Bom rekel, da prvih par let je bila izključno hoja. In mi je bilo tako fajn, to je bila kar ena meditacija. Mene je zelo živcirali, ker sem se z avto vozil, pa recimo ljudje so šli, kako bi rekel, skozi čez rdeče. Ne. Mene je to tako živceralo, da sem prišel dan obremenjen. Ne. In pol sem se pa doma, recimo sem prišel z avto domov, sem se preoblekel in sem šel teč. In pol enkrat razmišljal sem, ko, zakaj kaj to počnem. Ne. Če bi lahko že domov prišel, pa ne rabiš več pa niti laufati, ne, če si že naredil trening. In pol sem se odločil in točno to naredil in evo,
še danes praktično to delam. Zdaj se sicer vozim s kolesom, ker imam okuška, pa ga moram popoldne še pelati. Ampak sem še zmeraj klenikin, avta skoraj ne uporabljam. Mislim, zanimivo, zanimivo odločitev. No, ampak s hojo tudi porabiš kar nekaj ur časa. Predtem si rekel, si bil aktiven tekač. Kaj se je zgodil, da si preklopil na hojo? Je bila to tista poškodba, je bilo kaj drugega? Ja, imel sem pač operacijo meniskusa 2009-2010, pa sem za 1 leto čist prekinil. Pa sem pa začel s hojo. In mi je v bistvu to tok pasal, da nisem v teku nekaj časa, sploh nisem razmišljal. In sem pol čez dalje daljše razdalje premagoval. Pa, ne vem, meni je zelo fino iti v hribe, od doma peš, recimo. To sem prakticiral ogromenkrat, ne. Pa nazaj tudi, ne, seveda. In sem šel na Triglav peš, pa sem šel na Grintovce ne parkrat peš, pa na Planjavo na vzhod, tudi od doma peš, pa na Nanos, pa ne vem kam še vse, ne. In to so že ultre, ne, skoraj, ne, mislim, ne skoraj, so. In pa smo imeli pa s prijatelji nekoč v Kranjski Gori eno druženje in so rekli, zakaj pa ti ne greš na tekmo, če pole hodiš. Sem rekel, ne vem, jaz to v bistvu zase hodim, to je meditacija, ne, in oni so meni takrat z darilo kupili štartnino za 100 mil Istre in so rekli, tudi zber razdaljo in vse ne, jaz sem rekel, kaj če mi na manj kot na 100 mil, pa sem šel na 100 mil. V bistvu prva tekma, pa sem šel na 100 mil. In je bilo top, res noro dobro. Bili so tam pač vsi, ki mi nekaj pomenijo, naredil sem z lahkoto praktično in nisem koraka tekel, ne vem, 8 ur pred limitom, s tem, da sem se imel še blazno dobro. In pa sem pa začel tudi po tekmah hoditi. Na isti način. Zdaj pa včasih tudi tečem, ko mi Ne tako moreš paše. verjeti. Na stara leta boš pa ratal še tekač. Ja. Bog pomagaj, pa tok se izogibaš tega. No, ampak pred tem, okay, preden si postal hodec, si bil neke sorte tekač, tekel si neki polmaraton, maraton, v krajših tekov drži. Ja. Sam. 31 sem jih, mislim, da odtekel, no. Teh pol maratonov, pa dva maratona. Maraton sicer ni ne vem kakšna hitrost, ampak v pol maratonu je bilo pa kar v redu, bilo ura 40, ne. Pa, to je že hiter. Ja, tako da, ampak ne vem, pol mi je tako pasal. Se zmeraj ravnam po tem, kako mi paše. Če mi paše teč, tečem, če mi ne paše, pa hodim, ne. Enostavno. Se ne obremenjujem več s tem, kaj bo kdo rekel, a hodeš, ali laufaš, a veš. No, Sem kar ja. želel. Je vse en. 280 sem se zdaj spomnil. Ena etapa, ok, meniskus ti operirajo, rečejo ti, rojc, konc zajebancije, ti rečeš, ok, bom malo hodil, začneš hoditi. Ne pogrešaš teka, zamenjaš eno aktivnost za drugo, po drugi strani pa, ko začneš hoditi, te nekdani tekaški prijatelji sprašujejo, kaj pa je zdaj to s tabo? Hoja je ja za sprehajalce, pa za upokojence, pa ne vem za koga, ti pa v najboljših letih tlem nam šetkaš, ne, ko bi lahko laufal, ne. No, evo, ta A dva. veš, da tega ni bilo, no? Da bi Ne, mi zanimivo, rekel. zanimivo. Ne, zato, ker v trailu je pač mogoče malo drugače kot na cesti. No? Noben se z nobenim kaj dosti ne obremenjuje. Pa so imamo prijatelje, ki so res hitri, pa ne, čisto dobro funkcioniramo skupaj. Noben se ne obremenjuje s ne, z drugim. In tako je super, no? Družba pa itak je pa top. Ne? To je pa bistvo v naših letih. Da se imaš dobro. Vsakič, vsako uro, vsak projekt se strinjam, ne? Ljudje so tisti, ki na koncu štejejo. Boš rekel, da je morda tudi to je eden od razlogov, no? Zadnjič sem pisal en članek na to temo, hoja, tek in tako naprej, pa trail. Morda je trail tudi zaradi tega tako privlačen, ker prvič na tekmah imaš limite, ki pravzaprav dopuščajo, da bom rekel, ti ni treba se gnati na polno, a ne, pa šprintati povsod, po drugi strani tudi najboljši hodijo marsikdaj, ne, in zelo Večina. veliko, tako, a ne, večino, a ne, in dejansko nek, bom rekel, malo teren, pa niti to ne, hribolazec se lahko loti, bom rekel, celo, ne, 50, to več, to 100-kilometrske razdalje, pa jo bo predelal in hrati še tekmoval, kar recimo na cesti niti pod razno, da ne bi zmogel.
To je res. Mislim, da je to ta razlika, ja. Da to dopušča. Recimo, da mirno lahko sred tekme začneš hoditi, to tukaj že dobiš veliko več ljudi zraven. Še zmeraj moraš pa za 50 km imeti kondicijo. Ne? Ni to zdaj, da bi kar vstal pa šel. Moraš imeti. Za 100 mil pa sploh, ne? Ni to zdaj. Tok lahko ni, kar sem rekel, da je čist izi. Ampak je pa lepo. No? In čutki in vse je super. Zdaj praviš, ja, tvoja prva dirka, kar saj v trail vodah, je bilo 100 mil Istre, zdaj, ok, 160, 170 km, tudi za, recimo, nekega veščega hodca ni kar tako. Mate je bilo pa vse strah, ali kako, ali si to vzel kot neko Ja, dogodivščino? ne. Ja, vzel sem kot dogodivščino, sigurno, pa me je bilo tudi strah, ker nisem vedel, kaj lahko pričakujem. Ker tisto, kar grem jaz sam na pohod, je pač se ustaviš, kadar se želiš, počneš, kar želiš, če greš spat, greš spat. Tle pa je le tekma, imaš določene limite, ki se jih moraš držati, ampak je šlo komot skozi in super, prijatelje sem imel tam, ki so mi pomagali. Noro fajn, res. Sem bil pa uničen, ja, na koncu sem bil uničen čist. Tako. Koliko časa si, recimo, evo, za ilustracijo, za tiste morda, ki se spogledujejo s temi razdaljami, pa niso čisto sigurni, si pa ti porabil praktično brez teka, če sem že pri tem. Za 100 mil. Za Tako. 100 mil sem rabil, prvič, ko sem šel 40 ur, drugič pa to govoriva za Istro, ne? Istra velja za tako relativno lahko, tako za začetnike je top. Drugič sem porabil 38 ur. S tem, da je bilo počitka kar dosto vmes, ni bilo spanja, ampak tako, pač druženje, počitek, pa izključno hoja, ne. Nič teka, nič teka. Zdaj, Zdaj, tak povprečen, že malo boljši tekač to preteče v 30 urah, recimo. ampak, Najboljši pa 20, recimo. to so res najboljši, ki so našpičeni ko 100 Ja. vragov in na teden pretečejo 200 km, pa 10 000 višincev in tako naprej. Rabi za to 20 do 24 ur, praviš nek povprečen rekreativec 30, 30, 32 ur, ampak to na koncu koncev niti neka velika razlika, ne? 6 ur kasneje se pa prikaže Borut Trojc, ne? Tako. Pri koraka pa reče, kaj fanti, imate kakšno pivo, ali kako? Ja, pa tudi že vmes to rečem. Mislim, ok, razumemo, ne? Želja potem, da si hiter, ne? Da si hiter okrog, da daš vse od sebe, da se plasiraš, je pač, se smo tekači, na koncu koncev že na tekmu tekmuješ, ampak zbram, tako dolgi, ker pri desetki je to drugače. Ne? Če desetko hodeš, pa hodeš uro pa pol, pa unki odteče pol ure, je to bistvena razlika. Ampak pri razdaljah 100 milskih, ki mi jo zdaj Pa je pa, predstavljaš. veš, je tudi res, da meni hoja gre kar dobro od nog. Nekaj časa sem tudi to nordijsko hojo treniral in tekmoval tudi. Aha, bravo. In so hitrosti, je, veš, kar konkretne že tam. Ne? Jaz sem že prišel recimo za desetko dobro urco. Ne? Uf. Hoja. Ne? Mislim, In to. recimo v Radencih sem tekmoval, sem bil drugi med Slovenci in sem imel čas uro 5 minut Na za 10 km. 10 km. Nordijske hoje. Tako je. Mislim, to je tempo 6:30 na kilometer drugače, ne? S tem, da Mislim. se da to še hitreje. No. Res, jaz praktično nisem toliko veliko treniral, ampak mi pa bilo blizu. No. Tukaj imam še želje na no. Nordijski hoji. Ja, prijeti pod uro, ali kaj? Ja, tam blizu, no. Recimo, da se približaš tej uri, bi bilo kar fino. Ker jaz probal sem hoditi, je šlo že tudi pod uro, mogoče ni bilo čisto pravilno, ne? Kaj Smo to šli. pomeni pravilno zdaj? Evo, daj še tole Ja, s v tom mačiva. nordijski hoji imaš določena pravila, ki se jih moraš držati. Moraš pravilen korak imeti, pravilno moraš držati palce. Mi smo šli na stadion malo posnet, kako to moja hoja izgleda. Je bilo na meji, ne? Ampak jaz sem šel tam 5:45 že na kilometer. Pa smo dali pa palce gor, pa pravilni korak, sem pa toliko zgubil, recimo, da sem na to hitrost prišel. Lej, jaz sem že danes mečkano teka, čist mečkano, ne? Pa 5:45 zame že kar tak tempo, ne? Da rečeš, ne? Prav dolg ga ne bi vzdržal, kakšno polovičko bi še zmogel ta Se trenutek. Mislim, ampak, da ne? Da bi pa 5:45 hodil, ne?
Se mi pa zdi skoraj mission impossible. Okay, vem, da se da shoditi 7 km na uro, to je, ne vem, 8 minut na kilometer, dokaj, bom rekel, a ne, z nekim malo bolj ubranim korakom, ampak hudo, 10 na uro hoditi, mislim, a to že spominja malo na une hitrohodce, ki to Ja, delajo še hitreje, ali to kako? je že na meji tistega, ja. To je že na meji tistega. S tem, da se še boki tako ne mečejo ven, ko se tam. Tisti je pa meni ne gre. No. Da bi pa to se šel, pa ne. Mi je pa ta Jaz. placa, mi je pa fajn. Tudi relativno zdravo je to in priporočljivo za telo. Mislim, do kampa utrip preteraš, recimo, pri takih hitrih hoji. To že s tem Ah, nisem jaz imam bil. utrip kar dosti visok, no. Tako da jaz ga imam kar velika 180, no. Tudi pri hoji, taki. Tudi prihoje, tudi prihoje. Mislim, če bi šel teč, bi ga umažgal ali to tazga, ali Isto, kako. isto, isto. Mogoče je prihoje mačka nižji, no, ampak pri teku pa kar včasih kar pride to visok, ja. Ne vem, to imam, od vedno imam visoko trip. Še iz tistih časov. Pa je zdaj, ok, tempo, 6:0 rečeva, je teže hoditi kot teči, saj kaj pa tvoja izkušnja? Vse je stvar treninga, se veš, ne. Če ti Aha. z nizko hojo treniraš nekaj časa, pol ti je to, dobro, 6:0 je res hiter, ampak če primerjava tek 6:0 pa hojo 6:30, je nekako mogoče podoben. Ja, stvar treninga je to. Pa kaj ti paše, no, vse, Prav, se veš. prav. Prav. Mislim, zanimivo, no? Poznam tako bežno to nordijsko hojo, vem, da imajo na nekih tekmah tudi kategorije in tako naprej, ampak si nisem predstavljal, ne sem si predstavljal sem spoštovanjem, ne? Tiste malo starejše gospe s temi palcami, ki jih tudi srečujem, da je tle v našem brdskem ovalu, ne? Ki grejo tako ubrano, pa si rečem, ne? Super vadba za rekel, gornji del telesa, pa za noge, pa tako naprej, ampak oni nam grejo hitrejši, kar vem, 5-6 km na uro, ne? In si nikoli nisem predstavljal, da je to tako hitro možno. Koliko je bil pa zmagovalec na Moradenci, si rekel, k tem Ja, v bistvu zadevam? je bil, mislim, da je bil minuto hitrejši od mene, če se ne motim, ali še celo manj. Drugače pa, veš, v tujini imaš to resne tekme za nordijsko hojo. Sploh Poljska je nenormalno močna, pa Nemčija, Avstrija. To pride po 1000 ljudi na to tekmo. Noro. To so res hitri. To so res hitri. Da Bravo. si ne predstavljaš, da je to možno. In tam so to, te tekme tako, kot so tle polmaratoni pri nas. Toliko udeležencev. Popularno, zelo. Vem, da se je pri nas ta nordijska hoja veliko popularizirala kakšen 10 let nazaj. Zdaj tega mal manj vidim, recimo, a ne? Pač, ok, zdaj je moče trail vse pojedel. Kako bi pa primerjal, recimo, nosijo hojo, pa trail hojo s palcami, a ne, neke prvine si že privlekel s sabo, ali pa Ja, stamino, ali pa. zelo podoben je, ne? S tem, Aha. da pri trailu pač tako hitrost ne moreš toliko časa obdržati. Se imaš pri nordijski hoji tudi tekme na 100 km, pa 200, ne? Isto, pa pri 24 ur. Samo tu pri nas še ni takih tekmovalcev. Mogoče me pa potegnil sem, vidiš. Mislim, kje so meje za Boruta Rojca? Ja, rabimo tekmo, priključili te bomo eni stotki enkrat nekje, pa bomo dali kategorijo nordijske hoje, pa bo, ne. Mislim, bravo, bravo, kakšne ideje. No, se, to je res, ne, se zadnje čase pravijo, da je hoja morda je bila po nemarnosti zapostavljena, da je bil tek zadnjih 50 let preveč gor vzet in da je hoja bolj zdrava, sicer to za nalož govorim, pa malo provociram, mogoče kakšne zagrizene tekače, ampak vendarle, ne, tudi hoja, kot ti praviš, se ne razlikuje toliko od teka, morda ima še celo kakšno prednost, da kakšen sklep mogoče malo manj trpi. Se, Točno to. boš ti Je rekel, siguren za telo, v starejših letih je bolj zdrava nordijska hoja. Ne? Samo, pa še lahko je več ljudi se tega loti. Tisti, ki imajo težave z zdravjem. In zakaj pa ne nordijska hoja? Jaz mislim, da je super. Samo ljudje migajo, to je važno. Bravo. Bravo, in ti si tak eklatanten primer, kaj lahko rekel, s treningom hoje narediš, koliko recimo še vsem pa si pretekel, ne, zadnje leto kilometrov, da si jih prav pretekel, da jih nisi prehodil. Težko ločem, no, koliko je. Aha. Naredil sem, mislim, malo kot 3000 km. Zdaj, koliko je tle bilo teka? Oh, malo manj kot pol, no, bom rekel.
Popolno, težko rečem, ker jaz skozi to kombiniram in nikoli ne vem, Aha, sem še, potil. se pravi, še vendarle kar nekaj odtečeš svojih Ja, zdaj kilometrov. mi paše zadnje čase, da spet malo tečem. Lih zaradi tega kombinacije, da kad ti, ne vem, če hodeš 5 ur, ti ful paše, da mogoče nekaj časa pa tečeš, da se razmigaš na drugačen način, tudi telesu to paše. In je ta kombinacija mi je zdaj, trenutno mi to paše. Eno Koleno je, se ne pridružuje. je tako dobro, da sploh ne vem, kjer ga sem operiral. Res ne vem, jo. Ali bil levo, da sem pojma njim. Nisem, to je Enkrat mi podatek. je bilo težave po tistem. To je podatek, a ne? Se morda si pravim, koleno okrepil tudi s hojo in se zdaj lahko vrneš na tekaški steze. Mogoče, mogoče, mogoče. Ja, še ena moče, zelo zanimiva izkušnja, modrost, ki sem se jo naučil, ne, z tega podcasta. Zdaj, lansko leto si bil, mimo grede, zanj sem se pogovarjal z nekom o Backyard Ultra, prenašaj ni te tekme, je pa na Hrvaškem, v Našicah, in tam si bil tudi ti. No, kdor ne pozna koncepta, to je, vsako uro moraš odteči, premagati 6,7 km, časa imaš 1 uro, vsaki polni uri štart novega kroga, ko ti ni več na štartu, izpadeš, zadnji stoječi je zmagovalec. Si to ti hodil ali si tudi kaj tekel? To je ravno razdalja, ki je na meji. Lahko jo prehodeš, ampak glih v 1 uri. Ne? Ja, in zdaj, mogoče par krogov bi šlo, ampak pa ne več, ne? Pa bi te pojedla. Tako da smo imeli tako super strategijo, mi dol, ne? Šli smo trije skupaj, ker smo bili skozi skupaj in smo imeli odseke, kjer smo tekali, in odseke, kjer smo hodili. In vedno Vsak smo krok. prišli v 53 minutah okrog. In jih je kar malo živceralo, ostale to. Kaj mi počnemo 53 minut? Ostali so bili hitrejši, ali kako? Ja, seveda, tekači so hitrejši, ne? In oni čas ti dobri imajo kar malo težave, ker se ohladijo že do naslednjega štarta. In No, ja. je pa to nora tekma, no? To je pa res nora tekma. Top. Mislim, evo, jaz sem razmišljal, ja, več stvari sem razmišljal ob tem, ne? Da, če si res dober tekač, pa to odlaufaš, ne vem, tudi če to, ne vem, v nekem lagodnem tempu, za nekoga, ki je hiter pol ure ali pa 35 minut, ni taka stvar, to odlaufati, ampak pa imaš 15 minut, ki, ne vem, ki jih preživiš, recimo, sedeč. A je to že preveč? Taktika je taka, ne, da vsake toliko časa je fajn, da greš hiter, da lahko tudi mogoče 10 minut zaspišta, ne, Okay. slep tudiš. Ampak drugače je pa fino, da tam okrog 50 minut, da to narediš in da imaš pol še malo, da posediš, poješ, se regeneriraš malo in naprej na štart. Vse, kar je več, je pol že naknapne. Pol že vidiš, da greš proti koncu. Mene je pobral v 20. krogu. Čist pobral, ne? Do konca. Drugače, Matej, ki je bil zraven, pa Bojana, sta šla še naprej. In Matej je bil na koncu drugi. In bolj dobro. Bojana je bila pa med ženskami najboljša, ali Bila kako? v najboljšem med ženskami, ja. Nisem. Je pa 100 minut naredila. To je bilo, pri tebi to trajalo potem 20 ur vse skupaj, ne? 25, ja. In tistih 7 minut, ki ste jih imeli, ste porabili, ste se najedli, pa napili, pa malo, ne vem, Naj sedli. poklepetaš, pa naprej. In na koncu naklepaš, ne vem, 150 kilometrov. Ja, Za šalo. to sliši se tako zelo lagodno, ne? Pa Ampak ni tako, ne? Ja. čim prideš ti čez 10 ur, vidiš, da je to res taka nora tekma. To je. Začne pobirati tam, kjer sploh nisi pričakoval, da te pobira. Ampak je pa lepa, lepa stvar. No, tako. Super. In gremo letos spet, evo. Isti zasedbi, ali kako? V isti zasedbi pa še ene par novih smo dodali. Se pravi, bojo Slovenci kot najmočnejša nacija zdaj že tam na Jaz Hrvaškem, mislim, vidno. da nas gre kar že okoli 10. Še več, ne vem. Kar, bo kar A zanimivo. to si fante in dekleta z tega svojega kroga navlekel na to, ali kako? Ja, nekaj nas je, ja. Nekaj nas je iz tega. Nekaj pa tudi Nataša Robnikova gre tudi, ne. Ona je že bila večkrat, če Ona se je v spomnim. bistvu mene, Aha. kako bi rekel, navdušila, da grem tja. Ona je bila že 2 leta nazaj prvič, pa je bila edina Slovenka takrat.
In je rekel, da to pa moramo provaditi, da to je pa dobro, noro. In smo šli, evo. Mislim, da je ona imela tisto prvo leto nekaj čez 30. Mislim, da je Poznaš? imela Ja. 25, da je imela A 24. 25. Ja, Aha, pelanka ok. rekord postavljati, da Matej pa on, ki je zmagal, Aha, ok. sta šla 31. 31 krogov. In to je že kar konkretna zadeva. Ja, mislim, da je bil lansko leto Harvey Lewis, pa sem ga pošel slediti na Instagram, človek je postavil, mislim, da 102 kroga nosi svetovni rekord, nekaj Ja. tazga. Oba to zračunaš, ampak to je za 24, 48, čak to je 4 dni pa pol za božjo voljo, ne? Tako. A ne, pa čak, daj pa spal, čak se ne boš spati 10 minut, ja loh, mislim, noro, mislim. Power sleepi so samo, ne? Več. Zdaj, kasneje, vprašanje, koliko lahko še tega, da hitro tečeš, da greš lahko še spat. Veš, pa je že vse na meji nekje, ne? Tako da, je, na meji te prežene do meje svoje, no, nekako. Vidiš, že čas tudi čez mejo pogledaš. Jaz lan sem čez mejo pogledal. Mislim, kaj je tebe nesel, pol, ne vem, boleče mišice, energija ti padla, Ja, dehidracija, ne? enostavno mi je zmanjkalo. Zmanjkalo mi je. Pobral mi je čist. Na momente nisem mogel več koraka narediti. Ne? Pa dobiš spet moč, pa kar greš. Ne? Tako sem še dva kroga naredil pol. Na to, ne vem, na trmo, kaj pojma nimam. Ampak pa nisem več mogel. Ne? Se rekel pametno je, da odnehamo. Vse to moraš znati včasih. Ja, dosti podobno ali pa malo drugače so tudi ti tvoji krogi na Bledu, no, saj sicer tam te ne preganjajo lih vsak krog z uro, ampak nekaj smo se pogovarjali, se backyard tour, da bi lahko naredili na Bledu, sam tistih 800 metrov, ki jih manjka, bi težko na nekem ravnem spravu noter, v kakšne klanci, ti je spet masaker, pa si pa pol si rečeš, Bog pomagi, ampak evo, frišen si, rekel si, da še čutiš v stegenčkih, pa v zadnji loži, pa še kje. Ne, samo žule čutim, nič drugega. Prvič v življenju sem imel žule. Zaradi vode, zaradi česa? Ja, po 12 ur je padel, kar močno je padal. In pač so se noge zmehčale in postale občutljive na vse dotike in vse veš, kaj pa narediš 200 km, pa se to vse pozna na nogah. Tako da sem imel kar konkretne žule, no, jih imam še. Drugač pa, kako bi to primeril z backyardom? Tle sicer tembe ne pregana. Tle je edin, kar imaš v glavi. Ali si zadaš, ne vem, kaj boš počel tam in pač se tega držiš. Jaz imam tle glavo odkar dosti močno, no, tako da tist, kar si zadam, poskušam tudi narediti. Čeprav me absolutno do meni ne sili v to. Ampak mi je lepo. Tam je, ne vem, to, ta tekma pa tam tokrat, da je to, no. Ne Ti znam. si veteran rutinga teka, ne? Sej nema, si kdaj manjkal skozi? Ne vem, če sem manjko. Ja, jaz sem še let 2016 začel tam. Pa takrat sem samo en krok naredil ta prvič, ki sem bil bolan. Ampak pol sem pa večinoma šel tam okrog 30 krogov, kar vsakič. Od 25 naprej. Da Pa 37 sem jih največ naredil. 37 jih največ. Lansko let, ja. Mislim, to je... Mislim, da dost več jih tudi nobeden ni naredil. Mislim, da jih je 40 ali 42, ne vem, kdo jih je že 40. Ja, mislim, da eni trije so, no, pa mislim, čisto točnih podatkov nismo sploh najdel, no. Kdo. Mislim, da ne vem, težko bi zdaj rekel, no, že mislim, da je šel čez. Mislim, da je šel Anže, pa Miho Jeriča se spomnim enkrat, ki je No, Jerič je še tudi, ja. tako čast rut takrat naredil 245 Par kilometrov. katrom je naredil, ja. Ja, tako da, mislim, nore stvari, pa sem računal to 48 ur, je kar dosti dela za to. No, ampak, ja, ti si 200-tke prebijal, tudi letos si imel še sotrpinko, je bila odločitev po 200-tki že koj na štartu, že prej, kasnej? Ne, midva se sploh niso o tem pogovarjala. Jaz sem imel nekje v zadnjem razmer to cifro, ne, 200. Ne vem zakaj, ampak ne, to všeč mi je. Ampak če je v tem ne dosežem, tudi ni neke tragike. Ampak pa, ker so kar tako štartala lepo, tudi po dežju, vse kot tole pa zna biti česa. Ne. Ona še ni šla nikoli tok in mi je bilo tudi lepo, da gre čez.
ker to ni prav pogosto, ne, da greš več kot 200 kosov. Tako da, vse veš, na dolgih so skozi ene težave, pa so lepi trenutki, pa zmanjkate, pa spiš med hojo, tekom in tako naprej. Spet si naredil en tak lep popis vsega, ne? Kako si spal, pa se zaletal ne, v kandelabre, v kioske in podobno. Ampak letos me je zanimalo, tale obvoz čez Podstražo je bil, bom rekel, kar zahteven. Kako si pa s tem le handlo? Ker lava to krokjezer je lušten, se je malo razgiban, ampak lahko tudi spiš skoraj, da pa greš. Ampak tle pa nisi ravno mogel si prošiti tega luksuza. Ne, drugač ta odsek je meni bil super. Aha. Mogoče je bilo za malo preveč blata, ampak na to pač ne moš vplivati. Drugač pa tako fina popestritev, no? Meni super. Za razbit, hočeš reči, Jaz monotono. bi to predlagal, da bi to kar skozi vrtalo. No, glede na to, da razen veliko blatnih superk, pa pajkic, pa bom rekel, kakšne žaltave, ki jo je kdo rezal tam gor, ni bilo resnih poškodb tekačev ali pa kakšnih Ne, drugih neprilik. Ja. ni. Tudi jaz Je. recimo nisem nikoli padel, da bi rekel, da sem ali Aha. zdrsnil. Pač moraš biti previden, ne? Pa v to moraš pa imeti prav, to je pa normalno. Drugače ne gre. Ali je bilo pametno to, da je strelka miti na tole stezo, kljub temu, da je to asfalt ali zaradi tega odseka? A veš, da jaz grem čez zmeraj strelcu pati. Jaz v bistvu cestnih sploh nimam, tako da leti ne znam, da je druga reč kot strelj. A jih kaj bolj pobira asfalt, to mi povej. Jih, seveda, da jih, a ne. Ampak ni pa tista, veš, kada greš v krogu, da bi jih zdaj samo po eni strani pobiral, pa ni. Ja, dejem. No, sej, jaz bom rekel, praktično tudi posedujem en par, ki ni, bom rekel, mal naseka, ne, ker sem pač Gorenc, pa sem škrt, pa imam, rekel, trel, copate, zunaj čevlje za vse in pravim, ki poraziram, rekel, štofalce, so zmeraj še dobri za na cesto, saj za še kakšen let, ne, pa se zvrnem kam, pa se ni važno, ne, ampak Posa pa prišparam. za regrat nabirat, ne. To so pa, ja, pa travo kosico, pa pol še 3 leta, ja, če je treba. Ja. Rutin tek praviš, ja, si pač zaščitni znak tam, rad se vračaš od tiste. Tam je vse fajn, ne? In od ljudi do same ideje tega, ker Rut sem v bistvu tudi poznal, ampak ne prek teka, prek paradajzov. Prek paradajzov, ne. Ona je full paradajze gojila, jaz jih pa tudi ne. In tam sva se spoznala midva. Pa mi pa bo to še malo bolj blizu. Zanimivo. A se pravi, si od nje kupoval neko semena, sadike ali kaj? Ja, ona je imela te razstave zelo velikokrat, in sem bil tam in imam še zdaj seme iz nje, tako da ga še mir sejem. Ja, paradajzi so pa moja ljubezen tudi. Zanimivo. Več barov boljše. Se pravi, tudi uživaš v uživanju jedi iz paradižnika. Seveda, obožujem paradižnik. Tvoja najljubša sorta, evo. Jih je pa več. Čakaj, da ti pokažem, daj samo. Daj, daj, me zanima. Tako da izgleda, ko imaš posejane, ne? Zdaj čakam, da bo usklilo. Zdaj je že čas, ja, drage poslušalke in gledalci, počas, če še niste vrgli semena, ja, pač Je njive treba. paradajzov bo treba tole, a ne, potem pikirati in potem presajati. Čili je tudi, gojiš? Tudi čili je tudi, ja. Si ljubitelj pekočega? Ja, kar. Sicer to odvisno od počutja, ampak imam kar rad, no, da je pekoče. Tako da imam ene 12, 13 vrst čilijev, takih kapitalcev posejenih. Pa gremo naprej. Jaz sem kar nekaj let te čili gojil za sebe, kaj pa, ampak teh omak je pol nastalo toliko velika, ne, jasno, že malo daš par močnejših daš, recimo, pa iz tega nastane cel kup tiste omake, ki jo potem seveda ne porabiš, če doma niso ljubitelji tega, pa niso bili, tudi ti narediš tega ogromno, potem talaš okrog prijateljev. Ja, se veš, to moraš imeti rad, ne? Pa se to delaš zato, da pa, ne vem, mi se vedi, kad dobimo s prijatelji, pa to probavamo te čilije, pa nas vse peče, pa vsi jokamo, pa, ampak se nam dobro zraven, ne?
To, pa smejimo se pa, tako, bolj hec je vse skupaj. Moraš imeti rad to, da to počneš. Tako ka tek, tako ka hoja, tako ka vse. Ne? Mislim, cirkus stvari počneš, ja, vidim, ja, ki so tako, bom rekel, grenko sladke, ne, ker nekaj moraš not, da pol dobiš več ven, ne. Gremo nazaj k ultram od Istre, potem teh 100 mil, kaj sploh rekel, ne. Pa se to je fajn, jaz bom pač hodil na dirke, ali kaj. Ja, pol takrat, malo po Istri, so začeli te moji prijatelji hoditi na Tor. Tor je pač meka ali pa kraljevska trail prireditev, ne? In ta me je potegnil. Ta me je potegnil, to je tole. To sem ukradel. Ne? Te ni najbrž edini, no, zato jih mora vsak let Ne. tavžet na Po novo, ne. parkironcih je če dalje manj teh zastav, tam ne moreš več hoditi proge. Ja, in ta tor me je pol kar potegnila. In mi je bila velika želja in pol sem se odločil. 2021. Sem bil izžreban in sem šel. Čak, mislim, ampak to je res, da mi to pove, ne, to je, poznam ogromno trašo, ja, pa grejo, bom rekel, ali z maratona proti stotkam, 100 miljkama, ne, pa se zataknejo na 100 miljkah, že 100 mil je gromozanska razdalja, podrci dolgcajta, lahko jih narediš samo par na let, če nisi pač Peter Macuh, ki jih dela pač na vsake 14 dni, ampak hočem reči, da ne, to ni heca, ne, ampak pazi, 100 mil, 30-40 ur, ne. Tle greva pa iz teh 100 mil na 200 mil, bog Ja, pomagaj, ne? to sicer je tako, ne, da je to lih sam še enkrat več kot 100 mil, ampak v praksi je pa to čist drug svet. Ne. To si na tisti tekmi, mogoče je prvi dan najhujši. Prvi dan je najhujši, ker mogoče hočeš še malo tekmovati. Ne. Pa padeš v tisti svoj ritem in pozabiš sploh, da obstaja drug svet. Ti si tam in nič drugega ni, ker samo ti proga, so tekmovalci in čudovita okolica, ne? Okolje, hribi in tako naprej. In pol pač se prilagodiš temu in uživaš, kakor lahko, in trpiš, kakor lahko. Velikokrat trpiš. Za najno publiko, evo, Tour de Jeans, to je ena od TourX pač tekem, ne, moče najbolj znana, 330 km, 14 tisoč višinskih metrov, obstaja še ena daljša, se mi zdi, da je šla Katka lansko leto, Ne, Tour de še Glaciers, ko je že tisti, a še drugi. Glaciers, to sta naredila dva do zdaj Slovenca, Matej, pa Dejan A, Vukotič. Vukotič je šel, ja. Ona dva sta to naredila. To je pa orientacija in je zahteven za znatno. To je pa 600 km več, pa res zahteven. To pa se jaz ne bom podstopil. Ampak, greva nazaj k tem 330 km, Ja, za kar imaš čak v časa. praksi je 350 km, pa 25 tisoč višincev. Na začetku, takrat, ko so patentirali tekmo, so 330 imeli, pa Aha, so to malo daljše. več. Ja, je pa tako, da imaš 105 tranzicij na vsakih 50 km v dolini, ostalo pa hodiš čez prelaze. Ne? Greš 28, kad greš čez 2000 in spet dol. Ne? In pa gor, pa dol. Pa niso redki vzponi, ko narediš 2000 ušincev, V tudi enem proti koncu, v enem kosu, ne? Ker že več ne veš, kam lahko sploh gor še gre, ne? Pa še kar gre gor. Tako, pa so pa to nori spusti tudi, isto, na glavo, čist. Leto se je bilo sploh težko, ne? Ker sem imel to smolo, da sem imel velikrat dež na vrhu in pol je bilo kar težko iti dol, no? Dnese pot, pa mokre skale, pa tako naprej. Okay, še kar, a ne, pa sem že veliko tega poslušal, pa še kar hoče, si skušam to pač nekako predstavljati, ne, v bistvu ti se odločiš, da boš en teden svojega življenja preživel nekje v enih hribih, a ne, živel boš od ohrepčevalnic, a ne, preoblačil se boš tam, ker si boš cune pripravil, a ne, potem boš imel sončne vzhode in zahode in v 3 dneh ti bo to čisto nekaj običajnega, mislim,
Noro, ne? Kako si to predstavljal, recimo doma ali pa sam sebi, prej že, ki si se prijavil, pa štartnine ni zanimljivo, majhna že to je, ne? Pa stroški s tem, da priješ tja, pa verjetnost, da ne boš prišel, tudi obstaja, mislim, nore stvari, nore stvari. Ja, zdaj prvič, ko sem šel, sem imel support, ne, kar dobro. Matej pa Bojana sta me spremljala na kar nekih odsekih. To ti kar pomaga, zelo, da določene stvari ne rabiš razmišljati. Na tranzicijah me je žena čakala, Mateja. To ti tudi spet pomaga, ker takrat si zmanjšano prišteven in je, ko prevlečeš torbo ven, najprej gledaš v torbo 5 minut sploh, zakaj jo imaš, ne, ker ne veš niti, kaj bi moš početi tam. In če imaš enega tam, ki ti to naredi namesto tebe, je to bistveno lažje. Letos pa tega nisem imel, ne? Ampak mi je to kar blizu. No? Moram reči, da mi je izziv za naslednjič, ko bom še šel, sigurno, da grem tako na ta način spet. Mislim, ne vem, če sem slišal že koga, ki je tako suvereno rekel, še enkrat, mislim, da je Router, znači mi nekaj razlagal, ampak je bil že malo previden. Ne, router gre letos, je izžreban bil in gre. Ja, ampak še z velikim strahom spoštovanja, ampak tako, tipa, to iz prve, ma, včasih gre, včasih ne gre, zihar bom še šel, tako govoriš, kot jaz ti rečem, ja, ziter bom šel tisto desetko, pa pol bom šel 15-ko, pa če je šlo, mislim, noro, ne? Noro, kako mentalno si sfokusiran, da mislim, te taki izzivi. Glavo imam tukaj kar dosti dobro našteljeno. Je pa res, da letos, ko sem imel malo na meji z limiti, so se mi dogajale take nore stvari, da mi gre še deko cine po konce. Jaz sem zamenil 5 ekip metal v celi tekmi. Posebna izkušnja. Ko prvič, ko sem šel, nisem nobene niti videl. Ne. Sem bil čisto tako, v redu je šlo vse. Letos je bilo po vse na meji in je bilo kar pestro. Pet ekip metal. Pet ekip Koliko se med. pa menjajo? Ja, oni delajo kar tako po 30 kilometrov, odvisno, kakor kjer, ampak tako nekako kar delajo. Za ene, ne vem, 4 ure sploh nisem delal, so metle zraven. Ne vem, kdo sem mislil, da kdo so za mano hodijo. Sem spal praktično, nisem bil priseben takrat, ne. 4 ure. Pa sem dojel, sem rekel, Madonna, metle so, bežmo. Ampak, mislim, malte, dregne to, pa pospešaš ali kako, pa. Ja, sej, a veš, ko si enkrat tam tako na robu, prav, ki dosti pospešujete, več ne moreš, veš, to sam še upaš, da uspelo, ne. Je to posebna tekma, no. To je tako težko opisati, kaj se ti tam dogaja, da je groza. Je pa res vse od lepote do, vidiš pa mrske, veš, tudi druge, ne. Imajo res težave eni, ne. To so podrti tako, da. Ampak si predstavljam, ok, tako si rekel, prvi dan, štarte kdaj, to je zvečer, zjutraj, štart, ne, da, kdaj bo štart? Opa, čakaj, čakaj, nekaj prekinil, gledaj, se pravi, štart dirke je zjutraj, je zvečer, Start je ob 12 v sred dneva. soboto ali v nedeljo. In potem, znači, že pred zgreš v hrib na prvo prelaz, 50 km imaš tranzicijo, zdaj fajn je, da greš že takrat malo spat, večina ne gre, zato ker še ne morejo spat. Pa greš pa naprej, ne? In že ta drugi dan, ja, mislim, da je pač najvišja točka 3300 metrov. Tam sem imel blazne težave, obakrat, zato ker imam last mene in me na višini kar zvije. In to pa delaš korak po korak, ne, mukoma. In še takrat se spomnim, ko sem Mateju rekel, ne, da sem kot tole, pa ne vem, če me spelo tam le gor, le kje še to delač. Je rekel, Matej, obrnem se okrog, prav, poglej kako drugi, a kjer ga vidiš, da gre drugače? Pa res, gre vse isto, ne. Samo ti imaš občutek, da si ti pač najslabši ali pa najpočasnejši, ne. Da ti ne Pa gre. gre vse isto tja gor, ne. Dost podobno, težko, ne. Pa spuste sem šel pa ful dobro, to pa mi spusti vam pa res, kar lahko skoraj tečem, skoraj vse spuste. In tukaj me je kar reševalo to. Višincev sem malo premal letos, ker sem imel cel kup težav, mislim lansko leto.
Imam cel kup težav in nisem toliko višin ne treniral, ima premalo. Tako da tukaj imam rezervo za naprej. Pa je ta konstantno dviganje in spuščanje, dobro, že kilometri sami te načnejo, višinci te načnejo, ampak ta menjavanje, pa obremenjevanje pač teh mišic, je to tisto, kar je, bo rekel, kar te zdela, pa zaradi tega Ja, marsikdo tudi potem odneha. sigurno te zdela. Zdaj, jaz ne vem, tukaj nisem imel toliko težav. Na začetku mogoče še najbolj, pa ker pa kar padaš v en ritem noter, pa kar grem, jaz ne vem. Pa ker pa greš od tega zadnjega malatro, to je pa sploh, takrat pa doživljaš ekstazo. No. Jaz sem imel še takrat blazno lepo vreme, ravno recimo je na sneg priletel, pa so tekmo prekinili. Jaz sem imel, pa če ti pokažem, sem rekel. Izvoli. Zdaj ima se vidi to. Vidi se, Ja. ta fotka je tudi na Facebooku. No, Ja, ja, ja. to je ta prelaz Malatra, ne? In to je zadnji. To je zadnji prelaz in tak najbolj kultni. To zadnji je Mont Blanc, ne? Se vidi tam. To so ena vrata, vidiš Mont Blanc in veš, da si na cilju že, ne? In jaz sem ga imel lih na sončnem vzhodu. To je bilo noro. No? To je bilo tako lepo, da kar jokaš tam od sreče pa od veselja. Točno tako je, ne? Da In takrat si pozabil vse tisto, kar se je dogajalo, hudega. vse podaš. In ko greš čez ta prelaz dol, to tudi ostali. To noben več, da kakšen tekmoval, ne? To vsi so v enem takem stanju, ne vem, ekstazi, bi rekel. Sam še do cilja in to je to. Mislim, kaj pa vmes, zraven tu en teden si nekje, ne? Mislim, tekma dolga en teden. Mislim, to je že ene vrste način življenja potem, ne? Zjutraj se, ne vem, zjutraj si nekje, pa malo zakinkaš, pa nekaj ješ, pa greš naprej, pa ješ, pa piješ, pa mažeš, limaš, tejpe, menjaš, gate, gremo naprej. Mislim, to je konstantno To toliko v bistvu delaš časa. Mislim, rutinsko delaš že to. A veš se, ne vem, jaz sem se trikrat tuširal vmes, eni se ne, eni se večkrat. To čisto po občutku delaš, ne. Eni se skozi tepejo, jaz nisem nič, ne. Jaz nisem samo enega žula, recimo. Ne letos, ne 2 leti nazaj. Tako da z tega je bilo super. Sem imel pa težave s spanjem. Sploh letos, to vmes, kar kinkneš med hojo. In takrat je včasih, če imaš kakšen tak prelaz, je lahko tudi nevaren. Ampak moram potrkati, noben še ni, noben nesreče ni bilo na ta način. se pravi, Ni. med premikanjem ti greš, malo Kar odplavaš. zakinkaš. Ja. Ali pa padaš v en drug film, da si kar nek drugje, pa, ne vem, kar ene zgodbe se ti dogajajo v glavi, pa kar ene privide vidiš, da, ne vem, se živo. Že malo haluciniraš, hočeš reči, ali kako? Siguran, vse to na 100 miljah, to mislim, da to je čar druge noči, se reče. To na 100 miljah mislim, da ga ni, ker to ne halucinira. Mogoče te najhitrejši ne, ker so to hitro krok, ampak vsi ostali pa kar redno to počnejo. Da manko spanja, utrujenost, pa vse ostalo privede do tega, da začneš videti vile, palčke, boh Ja, kaj. vsak svoje stvari vidi. Dejan je videl, ne vem, pa že čevlje, ki plešejo. Matjaž, ne, avtobuse, pa slone, pa. Tako, pa še prepričuješ druge, ne. Jaz na Bledu lansko leto sem kure videl tam na ta zadnjemu, tam pred zakon, na ta zadnjemu hribčku. Pa sem še danes prepričan, da so bile, ampak jih ni bilo, ne. 100%, ne. A vidiš, Tako da. mislim, zanimivo, ampak to so neki prebliski, neki flashbacki, to ni neko konstantno stanje, ko bi se ti Ne, pol to prekonci. traja kratek čas, ne, pa se prideš k sebi, pa naj se zbrihtaš, pa greš naprej. Kako, ok, praviš spanje, ne? Potem hrana, potem oblačila, kako imaš ti to vse naštudirano? Zdaj, ok, delaš tudi kakšno napako, vsakič je malo drugače, ampak kako si že naprej, si ima že naprej checklisto, ima že naprej do Jaz vsake. sem imel prav seznam opravil napisanih na listku. Kaj moram narediti, ko pridem na okrepčevalnico, na tranzicijo. Pa sem vse vedel v glavi, ampak sem si zapisal to, kar pač takrat ne veš, tudi tisto, kar gledaš v torbo, pa ne veš, kaj bi počel. Tako pa prebereš, daj filat telefon, daj filat čelke, jej, preobleči se. To sem vse imel napisano, po vrsti.
In to pol bereš in to, tega se držiš in je lažje. V torbi imaš itak, imaš torbo, dobiš to od organizatorja torbo, kamor si lahko spakiraš cunje, hrano, karkoli pač želiš, ne? In to ti prinesejo na tranzicijo. Tam lahko vzameš ven, kar želiš, dodaš not, kar imaš viška In ti in pol odpeljejo to ven. ti peljejo na naslednjo. Ja. In tam se pač preštimaš kar je za naprej, ne? In greš naprej pač. Ne vem, kako ti drugače rekel. Koliko Ker parov nogavic, recimo, imaš noter, ali pa koliko majic, koliko? jaz imam tega tako za vsak dan eno, pa potem še imaš eno rezervo nekje, ne? Kar imaš lahko drž, imaš se pa se v praksi sploh ne prebuje, preoblečeš tokrat, ne? Odvisen. Ti ostane, ne? Ampak moraš pa imeti rezervo za tudi za najhujše razmere, ne? Ker to so višine že kar take, da je lahko sneg kadarkoli. In moraš imeti tudi za sneg, led, vse moraš imeti sabo. Tudi dereze moraš imeti sabo. Noro. Te je ujela kakšna vremenska, resna vremenska ujma, poleg recimo Ja, običajnega dežja? letos mislim, snega ni bilo, imel pa sem točo, imel sem močen dež, tako močen dež, da so pač eno, ne vem, iz Kitajske, ki so jo reševali s helikopterjem, so še mene klicali takrat, če raka, videli so, da sem tam, ne, ker so, imaš GPS. So me klicali, če je vse v redu z mano, ne. Jaz sem to šele videl v dolin, tako da nisem odgovoril. Ampak ja, je kar bilo, no, na nekaterih momentih kar zahtevano. Ampak tisti, ki tam veš, sploh ne dojameš to, da je, ne vem, lahko nevaren. Ne vem, ti si tam in kar greš, pa kar grizeš. Ti je vse normalno pač. Nekaj svoje zgodbe praviš, ne? In to počneš, počneš, potem pa greš, okay, ko greš na cilju spat, sploh lahko spiš, oziroma ko se zbudiš, hočeš kar hoditi, ali kako to izgleda. Pa jaz sem letos, lansko leto sem odstopil, pa ne odstopil sem zato, ker nisem limita dosegel. Jaz bi drugače šel naprej, jaz sem imel moči toliko, da bi šel. Ampak mi je na enem momentu zmanjkalo časa iz ene točke na drugo, v te pravem limitu prideti. In potem sem šel dol, sem spal, ne vem, ene 4 ure in sem se že kar zbudil pol. Že kar čisto normalno. Sej pol traja tedne, da prideš nazaj v ritem. Pa tudi doma, pa se še zbujaš, po noči se zbudiš, pa kar misliš, da okrepčevalnica, mora biti naprej, a veš, tist, si še kar v filmu noter, ne? Pa, ok, nismo več tam, moram biti v službo, veš. Ti Tako. bi šel malo hoditi kot službo, ja, se Ne, je. imaš tist, ki se Ja, zbudiš, še jasno, kar v jasno. filmu. To traja kar nekaj časa. Motne imaš pa, težko je reči, ampak imaš kar nekaj. En obdobje. No. Telesno pa dosti hitro nazaj. Recimo, če en mesec počivaš, si čisto dober. Čist. Hočeš reči, da bremenitev, kljub temu, da dolgo časa traja, pa ni tako intenzivna, da bi te, rekel, čist natrgala ali poškodovala in tako naprej. Mene ne zaradi tega, ker mogoče nisem tako hiter. Aha. Mogoče je tukaj razlog. Če bi bil hitrejši, če bi več tekel, je verjetno tudi tega nabijanja več, ne? In mogoče tukaj, da zaradi tega nisem tako uničen ali pa kaj pa vem. Moram sprobati, že enkrat več teč, bom videl, kako bom podaril. Tak, limit, če, a je bil limit, saj bil včasih je bil 190 ur, je ta še isti, so ga kaj poskrajšali, podaljšali. 150 je. 150 ur, Ja, ne 190, vem. 80 je na te dolgi, 450. Aha, okej, okay, ja, 150 ur, najboljši to naredijo v kakšnem času? Mislim, da je do lansko leto, ne vem, če ni bilo 65 ur. S tem, da zdaj za lani ne vem, ampak takrat, ko sem bil prvič tam, vem, da sta zmagovalca, sta skozi skupaj šla in da sta spala samo enkrat 15 minut v eni koči za mizo, skupaj tako. To je bilo vse, kar sta imela spanca. Jaz sem pa spal takrat 8 ur, zdaj pa 4 ure sem. Samo 4 ure. Vse to me je nesem. No? Jaz vem, da sem premalo spal in pol nisi toliko sfokusiran več. In tukaj mi je zmanjkalo.
Kako pa zgleda, recimo, če si imel spremstvo, pa ženo si imel, pa zdaj si imel prijatelje, ki so te srečali. Kako pa to zgleda, če se srečaš? En video posnete, kratek klip sem videl, ko si sedel v enem avtu, pa zelo počasi govoril ene stvari. Ne? Ampak ko ti si tam drugi, tretji dan, pa imaš svoje spremstvo, pa tja prideš na pol zombi, a ti kdo reče, čakaj malo rojcega, pa ti pa nisi Veš, čist zdrav. ne, drugače je kar ok, vse, ampak tle, ta posnetek, ki si videl, so bili, to je bilo po odstopu, pa še pa sem si neki, ne vem, sem si gležen zvil, kaj so me pa še malo reševali dol, ne, in je trajalo to reševanje z te gore 7 ur. Oj, oj. 7 ur, in jaz sem bil tam, pa tisti me uničil, no, v bistvu. Aha, Pol sem aha. se pa v avto usedel in takrat je on snemal to Marko, ne. Smo se pa usmejali, ja, ampak. Drugače ni lih tako, no. Vsi imamo bolj priseben kot tisti. Je malo lepše. Bi lahko rekel temu, da je to en tak, bom rekel, dolg pohod, ki sicer terja pač fokus in tako naprej, ne moreš lih rožcu pa zvet, lih posod, ker bi hotel, ker se moraš premikati, ampak neki tasga je, kontinuirano gibanje, ker ne gledaš čisto na vsako minuto, ker moraš poskrbeti za osnovne fizikalne potrebe, da sploh lahko to počneš, pa hkrati tudi lahko vsrkavaš okolico, spremljaš so tekmovalce, marsikaterim se lahko družiš več dni, sprataš prijatelju in tako naprej. Točno tako je, ampak je pa res, da vseeno zahteva kar fokusno. Ne moreš, lih to, kar enostavno ni. Ampak je pa, če si na ta način vzameš, je kar tako nekako. Ja. Je ena sorta meditacije, pa tudi okolico še zmeraj vidiš. Jaz sem ogromno slik naredil, ker pač tisti občutki tam, ko gledaš tisto dolino, ki je 50 km dolga, ki je res prostrana, pa je res lepo. Ne. Mislim, to je greh, da ne bi to slikal. Pa Tako. mogoče tudi poslov svet ali kako, ne, Ja, tam kjer. jaz to sploh rad naredim, ne, sploh če je nekaj lepega, rad to fotkam, ker za nazaj ne moreš več narediti, ne, zbrišeš pa vedno lahko. Ja, zanimiva misel. Ja, zanimiva misel. Vem, da ti se veliko, mislim, saj zadnjič, vem, da so te pokrivali, pa že prej, Pika Neža Pajnič, vem, da je neke vrste tvoja PR-ovka, ne, ki Ja, te spre je spremljal v detajl, poroča bolj kot, bom rekel, če bi si kakšen prenos športne prireditve, kakšne kolesarske dirke, ne bi bilo tako natančno, kot ona to naredi, ne? To, da se vsak trenutek ve. Pika je najboljša, no, tukaj, ni debate, ne. Zelo dobra prijateljica in so bili momenti, ko sem jaz njo poklical iz Tora, ker jaz nisem vedel, kje sem, in kot dve mi povej, kje sem, kaj sploh tukaj delam in kaj moram narediti. Ker jaz sem bil zmešan, jaz nisem vedel. Rekel, zakaj moram iti na hrib gor, če so že vsi drugi šli gor, zakaj moram še jaz gor iti. Je rekel, ti sam pet za njimi, ne razmišljaj kaj dosti. Tako Mislim, da, Pika je vedela vse. prav. Nisem jaz vedel, kje sem, ona je pa vedela. Se pravi, to pomaga. Brez tega bi bil kar lahko v težavah. Rabaš en človeški Ja, stik tudi zunaj. je fino, no, jaz mogoče ga rabim, ker še kdo ga ne rabi. Recimo, jaz pa meni pa to kar pomaga. Mi je fajn tudi ta stik. Daj, ko si šel prvič, ne? Koliko časa si rabil leta 21, da si prišel skozi? Jaz sem bil takrat 4 ure pred limitom. S tem, da tudi v enem momentu nisem imel težave z limitom. Nisem Bolj sploh hard, vedel, ha. da limit, nisem se obremenjeval z limitom. Še na koncu nisem niti vedel, praktično, da je limit. Tok je šlo vse lepo. Ne. A zdaj sem pa imel, ja. Lansko leto je bil pa kar, limit je bil kar glavna tema v glavi. Ne vem zakaj, mogoče slab sem bil pripravljen, siguran, ker je bilo kar nekaj problemov, pa tako naprej. Sej težko, je težko pol pač se sprijaznim s tem, da pač tokrat pa ne boš prišel do konca, kljub temu, da si enkrat že dal skozi to zadevo, da si bil torej bolj izkušen kot marsikdo tam, a ne? Pa vendarle te je neslo in boš mogel podpisati predajo konec konca. Ja, pač, ko je do tega prišel, sem kar rabil moment zase, ja, takrat gor, ker to je praktično moj prvi odstop, na kjerikoli tekmi, Bilo ne. kje. Okay. Ja, tako zavesten odstop. In sem ga kar čustveno doživel, no, tam. So me kar pustile metle nekaj časa pri miru, ja. Sem rekel, pejte vi naprej. Ne, ne, prav, ne gremo naprej, bomo šli skupaj.
Tako, ja. Pa je pa trajalo to reševanje in 7 ur dol. Tam, najhujše je to, ko pač odstopiš, oziroma ne smeš več naprej. Moraš pa vendarle še, da ne naložijo te kar tam, razen če imaš srečo, da si kje v vasi, ampak če si kje v hribih, moraš pa priti še dol, kljub temu, da je dirka končana. Zdravim, jaz sem to na malo enih 400 metrov pred vrhom Col Brissona, 2400, mislim, da je visok, se mi je to zgodilo, ne, in pol je bila dilema, kam je ta, nazaj ali naprej. Ne. Metle so rekli, da je bolje šiti naprej, sem rekel, no, kaj pojmo naprej. Že takoj sem si očitno nekaj gležen, mogoče tudi zato, ker sem odstopil, pa je vse padalo z mene, ne, in še ta gležen sem komi hodil. In če zdali teži, in pol je to trajalo 7 ur, da sem prišel do tja dol. Tam me je čakal pol rešilc, pa smo šli naprej. Ne. Ampak 7 ur sem mogel še hoditi do tistega, Jezus Kristus. tisti bo kar mučno, moram reči. Tako da, ne vem, to odločitev, da odstopaš, je včasih težko sprejemno. Tudi zmer sem razmišljal, kaj se ti takrat plete v glavo. Pa kar ni fajn, no, takrat, tisti moment, ni fajn. No. Ampak pol pa, kasneje, pa mi pač ni bilo več dovolj, zato ker sem toliko stvari veliko doživel med to tekmo, ki jih prvič nisem. In mi je bilo vseeno na koncu spomin vrhunski na to tekmo. Ker sem vseeno naredil 280 km, še 300 še celo, mislim, da. In praktično Malo. sem en limit, praktično mi še en ločil, da bi ga predelal, pa bi šlo, ne. Ampak ni šlo, ne. Tako da, za naslednjič, ja. No, mislim, ali za to naslednjič še enkrat, da boš Ne, pač. ne, ne za to. Jaz to sem že naredil, ne rabim zdaj, da bi rekel, grem za to, da bom naredil, ampak zato, ker je lepo. Res je lepo, lepa izkušnja je, ne. Vse trpiš, ko včasih, ko žival, ne, ampak včasih ti je pa tudi tako lepo, da je zaznot, ne. Kako se sploh kvalificiraš na tako tekmo? Se prijaviš v nek žreb in Veš, tako? da v bistvu, mislim, da oni vse neki gledajo, kaj si že kaj naredil, ampak da se lahko prijaviš in oni žrebajo, nič drugega. Z vsake države imajo eno določeno kvoto, ki jih izžrebajo in se tam, a veš, če nimaš kondicije, že na prvem limitu padaš. Jih ni malo, ki odstopijo že na prvem limitu. To je po, ne, 30 km. A veš, in se spomnim enega Američana, ki je rekel, Zanimivo. da je že tretjič na toru in da je čez zmer odstopil na prvem limitu. Ne. Ja, se rekel, kako greš na tako tekmo? Ja, prav, se mogoče šel pa zdaj pa čez. On je pa spet odstopil tam, ne. Američani, Američani, Bog pomagaj. Ojoj, samo mečken ti glavo reže na trenutke, no? Samo Alkohol. toliko. Ja, samo toliko, ja, ali pa mečken zasukaj kamerco, samo toliko, no, dajte naprej. Zdaj, sem še le toliko sem odpadel, da sem Ne boš. rekel. Ja, mislim, se zaradi oboževalka, ne? Ja, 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 to ja. je sploh. Samo zaradi tega se je. A zdaj boš. To V redu. vrhunsko, vrhunsko, lej, čisto v redu. Tor Dežanc, mislim, ali je to, če enkrat narediš tor, je pol vse ostalo, če se lotiš, recimo, ne, bi šel na eno 50%, 100 mil piece of cake, oziroma če drugače gledaš na to, se ti ta percepcija spremeni, ali ima vsaka pač dirka svoje zakonitosti in ne smeš zgubiti tega spoštovanja vseeno. Je en delno to resno. Ko včasih razmišljaš 50, pa se, zakaj bi šel na 50 sploh, ne? Ampak pol, ko pomisliš 50 km, hvala se, to ni tako malo, veš. Ampak, ne, in pol, ker te daljše zbiraš nekako. Vsaj jaz sem tak, no. Mi to, daljše so mi blizu, no. Zato tudi ti pohodi, pa vse to, kar več dni traja, mi to fajn. 100 milke si vse obdelal v Sloveniji, v bližnji okolici ali Ne, stotke ali. jaz sem samo na treh bil do zdaj. Aha. Sem bil v Istri pa na Korsi de Labori. Nisem bil na Vipavi, nisem bil v Kranjski Gori. K24 podobno, ja. 24 sem naredil. Na teh tekmah rajši delam, pomagam kot prostovoljec. To mi je pa top. Da Bravo, s bravo. prijatelji, da jim, ne, to mi je fajn. Sploh K24. Tam so top ljudje. Korošci so, poglavje zase, letos si bil pol tudi tam na tisti akciji, po poplavah, se spomnim, si šel z
fanti iz, pač, iz naših koncev, iz Kriške gore, tako Kriške, ja. ste šli gor, pa ste napadali Črno na Koroškem. Kako je to izgledalo iz prve roke, no? Glede na to, da si bil že tam pred poplavami. Ja, ne vem, to, da smo šli gor, je bilo kar že zelo zgodaj v glavi misel, da bomo šli, ne, ker ne tisti, da moraš iti, ampak ker pač želiš iti. Sem šli lahko večkrat, sam pač ti čas ne dopušča, da bi bil večkrat gor. Eni so šli kar doskrat, ker je bilo kar ubogo tam stanje, so bili res reveži. Pa še so, no, vse, ampak to so tako fajne lege, da ni težko iti gor. Ja, letos se dirka vrača z vsem svojim sijajem, upajmo. No? In zna biti kar bo rekel, popularno odmevna in velika Tako. in zanimiva. In jaz se Ja, že no. veselim, da bom tam. Kaj je tvoja naloga, recimo, katero funkcijo si imel, na Ne kakšni vem, turnirju si jo pač imel? drugače sva z Robijem bila vedno v cilju, sva merila čase, pa pač to Robi je bil še speaker. Letos pa ne vem, kaj bo. Kakšno delo nam bojo dodelili. Karkoli bo za nared, bomo pač naredili. Prav. Pa greš vsem še na kakšno tudi tekmo, poleg tega večjih izzivov. No? Vem, da eno fotko sem videl, ko si bil še to na štengcah enega trela in tako naprej, krajšega. Na Štengcah, to je bila Ko pa tredeš, aj bil ko tredeš trel. nogijska hoja. To A, je bravo. bila, ja, to sem pa zmagal, ja. Pa, mislim. To je bila prva zmaga in edina. Aha, ja, ne mislim, da si tvoja, ja, kaj tvoja naslednja Ja, stopnja, tam mi prva je tekma. bilo prvič, no, mi je bilo fino. V bistvu tista nordijska hoja je že kar podobna trailu bila. Je bilo kar malo gor dol, kar višinca. Nordijski trail. Novi si trail, tako. Evo, disciplino, ki so jo zdaj izumila, evo, to boš ti zaščitil, ja, Borut Trojc, in ti boš pač potem prvi državni prvak in še tako naprej popularizator nordijskega trela, prva tekma v nordijskem trelu, mogar na Molniškem teku, nisi to, to je v tvojih koncih tam dol, Ja, to si je. celo, ja, trasiral pa izboljšal ta tradicionalni dolgoletni tek, ki se tam dol dogaja že desetletja. Ja, to mislim, da je najdaljši tek z najdaljšim stažem v Sloveniji. Če se ne Koliko? motim, Krepko čez 40 let ima, se mi tako zdi. je, 1 let je daljši od Radenca. Ah, vidiš. Enkrat sem bil dol, no pa smo lahko po malu po Gmajni, po enem močvirju, pa malo nazaj. Mislim, tak domač vaški tek sicer, Zeleni tek. ne? Tako, ja. Ampak če kar obstaja, se je rekel, zanimivo bo pač v teh novih časih to obstalo, ampak zgleda, da Ja, zdaj smo malo to progo smo popravili, tako da je po gozdu teče, ne? Takrat je šel samo tam po ravnini, po travnikih, zdaj je šel v gozd noter in je tako, kar v bistvu trejeno. In je zelo luštna proga, 16 km, 500 višincev in je lani bilo kar dosti ljudi, moram reči, za tako vreme, ki je bilo kar zavidljivo številka. to je konec aprila, ponavadi, ne? To Ja. je bilo 19. maja. Aha, maja, se pravi, dan po Radencih. Dan po Radencih, tako. Prav. Za regeneracijo po Radencih, vabljeni na Molniški tek. Tako. 42. Radenski, 43. Molniški. Ha, Tako pa je. da vidimo, kdo bo dal zdržal. Tako, ja. Veliko meneš, evo, svoje prijatelje, tekaško pleme in tako naprej. Zdaj te ljudi si spoznal, skozi trail, skozi tek, si kakšen ga že prej poznal, kako ste se navezali, itak gliha v kup štriha, kako pravijo, ste se hitro zavohali. Ja, spravno, jaz sem bil takrat, malo bo 10 let že, bila ena, rojstni dan je imel Leon Grenko, Grenkih, kaj bilo že? Grenkih. sladko za Grenko, ali To. Me je Grenko vabil na tisti rojstni dan, ja? In trail je organiziral takrat, ja, za tako. sladko. Tako, ja, to je bilo v Kranjski Gori in takrat sem v bistvu vse te zdajšnje prijatelje spoznal, ne, in sem videl, da je to. Da smo istih misli in smo še danes prijatelji, zelo dobri. In se vedno znova veselimo, ko se vidimo. Se srečujete samo na teh podvigah, greš tudi se zmente, pa greš sami kam, kaj vlaufat, kaj popraznovat. Mogoče je zdaj še več tega, da se kar sami zmenimo, kar po tekmah. No. Z nekaterimi sam na tekmah, ampak večinoma se pa kar tako videvamo tudi.
in srečujemo. Tako je bilo tudi včeraj, dol pri Renatu. Na Ali je mistik. bila na Mystic Trailu je bila taka zaokrožena družba vabljenih, bom rekel, kar, bom rekel, trelašov, ki so tako ali pa drugače, naj si bo organizatorji, tekmovalci, več ljudje, ki jih praktično vse poznaš, ali kako. Tako, tako. Druženje, to je bistvo, da se imaš dobro skozi tek in hojo. Pa je letos na sporedu? Kaj je letos v koledarju Boruta Rojca? Pa letos praktično nič. Letos je Oh. leto za počitek. Tale rutin tek je bil, v Našice grem še, pa ne mislim, da nič kaj drugega reči. Samo osebni, mogoče bom šel kam hoditi, tako čisto zase, tako kot sem včasih hodil. To mi mogoče malo manjka. Bi rad spet šel. Več dnevno. Kaj pa te pohodi po teh, ne vem, Jakobovih kamino po teh in podobno, je to, kaj vleče? Ja, to sem že šel. Šel sem, se pravi, Dolenjsko vejo iz Slovenske vasi do Ljubljane. To sem naredil v enem kosu. Dvakrat sem prespal kar tako pod milim nebom. Zelo samooskrbno sem imel skoraj vse s sabo. In priporočam vsakomur, ker je vrhunska. Tako lepa pokrajina, tako prijetni ljudje in je treba kar iti to, no. Mislim, da. Šel sem tudi Gorenjsko vejo, se pravi iz Ljubljane do Višari. To sem šel tudi v enem kosu, to sem šel pa brez spanja. Mislim, 35 ur sem rabil. In tudi sam hoja, ne? Tudi samooskrbno. Ta pa zadnji del mi tok ni bil všeč, ker je precej asfalta tam do Trbiža gor, ampak je pa tudi spet en tak izziv bil, ki si sami sabo in je tudi fajno. Priporočam zelo te poti. Pa to so bolj osamljene poti, bi rekel. Ni veliko, rekel so Trpinov, vsaj Sloveniji še ne, ali kako, pa tudi ne Pa zdaj ljudi, je že ki. kar popularen, zdaj so že kar. Takrat sem jaz šel, praktično nisem nikogar srečal. Dolenjsko sploh ne, samo domačine. Zdaj pa kar dosti obljudeno, pa ima že kar dosti ljudi hod te Jakobove. In tudi prenočišča so že kar fajn zorganizirane, Izplačeno. tako da se da, ja, to kar fino iti. In je zelo fajn, res. Super, res. Hočeš. Pa bom Hočeš še reči, da izvoli, izvoli. Boš še šel, ja? seveda, Kaj bom pa še. iz Slovenije proti Santiago de Compostela? Veš, kako bom pa to rekel, ne? Mi paše tudi ta misel, ampak sem rekel, da prvi vse slovenske prehodov, ker Aha. Slovenija je tako lepa, da mogoče v tujini ni to tako lepo. Ne. In ko bom to vse podelil v Sloveniji, bom šel pa manj. Kaj pa SPP, Slovenska planinska pot? Ja, to sem po odsekih že nekaj delal, sploh s temi skratko, ki je šla rekord delati, pa z Marjanom smo ene etape z njim šli. Ne vem, zaenkrat me to še ne vleče, no. Ampak to je zelo hitro lahko potegne, se veš. Pride ideja, želja, pa kar greš. Zato Je sem te. zahtevno, to je zelo zahtevna zadeva. Zdaj, To... da sem te vprašal, ker ja, ker če si tak hodec, strelaš, človek in teden lahko v hribih, bil pa lahko, ne vem, tudi 2 tedna ali pa več, recimo na slovenskih planinskih poteh. Ja, lahko, ampak to je res zelo zahtevna stvar. No. To ni, da bi kar šel. Moraš se kar pripraviti. Ker je vendarle veliko visokogorja, veliko Zelo, zelo. nedostopnih poti in tako Tudi naprej. dosti zahtevni, kaj veš, če greš na Triglav, pa da si zmatran, tudi ni tako enostavno gor prideti. Pa nisem Triglav, so še druge, ne imaš Jalovc, pa še druge tudi, ne. Imaš kar vrtoglave gore, ki terjajo pač zbranega pohodnika, ali Maksimalno zbranost, ne. tako, tako. Tako, tako, Ti ja, se zato je. zapričaš s temi stvarmi. Imaš prav, ja, vem, da je v zadnjih letih popularno postalo tudi v enem kosu pač prehoditi slovensko planinsko pot, da je veliko takih preskuševalcev, ampak ja, ne, to ni, kakšen tujec pride, pa se potem ki obrne, ker ugotovi, da je treba začeti plezati, to pa ne To bi, a ne. je enostavno, kot je na kakšni fotki zgleda. Ja, da prečiš pač ne vem, tam Ja. Golico, pa si rečeš, kako je luštena, ne, ampak niti ni. Ko prideš pa, ne vem, na tole sedlo nad Češko kočo, pomagaj mi, mlinarsko sedlo, ne, Ja. ja, tam pa ugotoviš, da ni to ravno za vsakega.
bom rekel, dolinca pa ravninca. Ja. Tudi jalovc ni tako enostaven, to je od špičke gor. Je kar. No, tako da ja. Ja. Je za prave, bom rekel, hribolazce, ne, čisto vsakega hodca. No, tako da, teva, Borut Rojc, si bil bor na tekaškem forumu zaradi skovanke tvojega imena, zato ker je nem tvoj sin tudi tako imenovan? Ja, bor sem zaradi tega, ker sem že mami mi je rekla, da je malo manjkalo, da nisem bil jaz bor. In mi je všeč ime, no, zato sem takrat pač tako si dal ime. Je pa moj tudi sin bor, ja. Pri sinu si pa naredil tisto, kar mati ni pri tebi, ali kako. Ja. Mogoče, ne vem. Srečuješ še kolege iz tekaškega foruma nekdanje, vem, da ste bili na eni fotki, ja, sta se prej pogovarjala pred telem snemanjem izpred 20 let, ko si imel še pričesko, ko si bil še mlad Še imel lase, poskočen, ne? las neomejeno, ne, ja. Poskočen Ja, žrebec, se ampak srečamo, se srečamo tudi z Erotom, se srečamo kar doskrat, s Pajatom, Pajo zdaj čili je gojine. tako, vse sta v istem, bom rekel, ja, s Tako, tem on ja. biznis tega naredil, ja. Kar nekaj, Mešerno, sej, tudi Macuh Peter je tudi bil na tekaškem forumu, tako da kar nekaj jih je še tam. Vem, da se nekateri še dobivajo kdaj na Rožniku, pa še kaj odtečejo skupaj, ampak ja, Ne, so. takrat smo naredili ta krožnik, ne? In ta krožnik je še danes. Jaz na tem prvem krožniku sem bil, to je že pismo, bo že 20 let tega. In to je še danes se dobivajo, vidiš. Jaz že dolgo nisem bil, ampak se dobivajo, kar je lepo. Nisem. Ja, ene stvari ja, so za to, da trajajo. Ampak ja, dejva, uro pa pol že pričava in govoriva. Če bi dal zdaj le potico vzhajati, bi bilo treba že Že počas. skoraj počitelj. Ja, treba že auror dati. Bela cesta, ne? Kaj človek naredi, ja, ne, ko je star 50 let? Ja, marsikdo naredi veliko žurko pa tako naprej. Kaj si pa ti naredil, ne? Naredil si žurko Ja. tako, da je trajala več kot sam 24 ur, to je prva stvar, drugič pa, da si vključil noter kaj. Pohodno pot na Mengeško kočo, pa vse prijatelje, pa še dobrodelnost. Ja, to Pa Everest, Everesting, je. Everesting je bil pa ena taka spontana stvar, da ne vem, tako lepo se je odbila pa zapeljala pa na konec, da mi je to mogoče najlepša stvar, ki sem jo naredil kdajkoli. In ne vem, ideja je bila taka bolj slučajna kot kar kaj drugega, za 50 ja, ampak ne v takem obsegu, kot je bilo to, bolj solo. Ampak se je kar začelo odvijati, ne? Pa so določeni ljudje pristopili zraven in se je kar odvijalo in na koncu to tako lep dogodek, da je zaznor lepo. In je krasen spomin na to. Zraven smo še pritegnili junake tretjega nadstropja in na koncu je bilo to res. Lahko rečem to. In v bistvu Everest je bil čisto postranskega pomena. No? Mi smo tam, bilo je okrog 300 ljudi vse skupaj. Noro, Bila je noro. korona, ni bilo nobenih prireditev, ta pa je bila, ne? In še celo tako vse uradno smo naredili. Aha. Ja, prijavili prireditev, vse smo speljali tako, kaj treba, s pomočjo tudi Nevrgiva, pa župana Mengša in tako naprej. In lepo, res, top. Je bilo pa naporno. Mislim, to sem hotel slišati. Rabu si za ta Everesting, če kdo ne ve, pa če ste poslušali tale podcast, veste, kaj je Everesting. Za en Everest višincev je treba naklepati, tako ali drugače. Peš, ti si za to porabil koliko vzponov na Mengeško kočo? Ja, bil sem 91-krat, sem šel na Mengoško kočo, pa mislim, da je trajalo to 29 ur. Nisem čisto siguren. No. Mislim, da je 29 ur. No. Vmes je bila ena taka kriza, ker sem mislim, kar umrl, ne. Dehidriral sem čist, bilo je vroče takrat. Mislim, da je bil najtoplejši dan v letu, tisti dan. In če ne bi imel prijateljev, ki so me polili z vodo, da so me ohladili, mislim, da bi kar tam končal vse skupaj, tudi na njim 60 vzpon, okay. Ampak pa smo speljali, ne, evo, tudi prijatelji so mi pomagali in se brez njih ne bi to sploh spelo, ne. To je dejstvo. To pomoči, ki sem imel tam od prijateljev, mislim, da
tudi organizacijsko, to je nemogoče speljati, ker mi smo to naredili tako, da je praktično bilo kot ena tekma že organizacija. Mi smo dali štartne številke, mi smo pakete dali štartne, vse. Noro. Samo da ni bilo določen, kakšen je prispevek, vsak je dal pač, kar je želel. In to je šlo vse pol junakom tretjega nadstropja, za eno pač eno aparaturo smo kupili iz tega denarja. Bravo, Da, bravo. smo skoro 7000 evrov in mislim, da je bilo super to. Mislim, da kaj boš ga za svoj 50. rojstni dan narediti? Zdaj, najbrž si štel tiste višince vzpone, a si to na uri gledal, ko si šel v zadnji vzpon, si vedel, da je to pa zadnji in Ja, jaz pol sem pa. mislil, da sem jih 90 naredil, ne? Ampak pa sem videl na uri, da jih je bilo 91, ali še kaj vidiš špičke, ne? Ker je bilo jih prav, ne? Če bilo 90, bi bilo premalo. Ja, veš, kaj mi je bilo všeč, ne? Ko so te otroci, recimo, so se čutili, ko bi rekel, to je bilo v bistvu bolj za njih, kot za nas, no. Tako se mi zdi, da so se fajn počutili tam, ne? Da ljudje spoznavajo njihove težave, kako se vklapljajo v življenje in tako naprej. In to bi bilo mogoče dobro še kdaj narediti, kaj podobnega. Z njimi, ne? Zlata pentljica. Se, vem, da tudi si pol na drugih projektih še peku za njih, pa ustvarjal Ja, pa tako naprej, da si zelo pet, ja, v meni njihovo delovanje. zelo rad sem v njihovi družbi, ker je pač taki res iskreni, no? Iskreni otroci. Pa imajo pa težave pri vključevanju v družbo in tako naprej. In je to kar dosti pomembno za njih, se mi zdi, da jih ljudje sprejemajo in vidijo, kakšne težave imajo. Zakaj menjaš, kako hoče nekakšen drug rib? To je bilo pa, jo, jaz sem se pelil, tam sem blizu doma, tam Radom, ne. In sem se pelil k mami in v bistvu prva ideja je bil homški hrib, ne vem, če veš, kje je, ampak ta je še nižji, ta je 40 višincev, ne vem. Pa sem hmalo videl, da se tam na oddalji izvest, sem šel pa lih mi Mengša takrat in gledam Mengško, kot se tako mogoče bi pa tole bilo. In kličem prijateljico Mojco, s katero sva to skupaj peljala takrat. In sva se, mislim, že kar tisti dan dobila, tam so šla probat in so rekla, pismo, to je pa tope. In na vrh je še koča, a veš, in tako, res idealno. In še ljudje, okolica tam, domačini in župan so bili ful za in pol je bilo, pa kar stekano, res. Stekano. Kje Enostavno si lahko rečem. štartal? Kje si Tam štartal? smo dol pri parkirišču, ne vem, kako bi rekel, dol blizu tam en lokal, kaj že oranžerije. Oranžerija, Malo oranžerija, prej vem. oranžerije. Aha, tam, kjer je manjši parking, ja, aha. Wink da hud. En wink, pa se pa strmina začne. Tam gre v nas strma podgor, tam smo štartni. Pa do koče. Ampak tiste res lepa, je bilo veliko tudi, bom rekel, naključnih obiskovalcev, sprehajalcev, ker vem, da je to popularno tudi za, ne vem, otroke, za družine z otroki, pa sprehajalce. Ogromen jih je bilo. Tudi eni so čisto slučajno prišli zraven, pa so se polkrat prijavili tam. Ne? Eni so, veliko jih je prišlo namerno, ne? Ker sem pač to oglaševal. Ampak to je, veš, taka pot je, da jo lahko naredi praktično vsak. Višincev je 100, imam 100, ja. In to lahko vsak naredi. Tudi tem otroci so jo naredili z lahkoto. In enkrat, dvakrat, ne vem. Vse da se, važno, da si tam, da ne vem, sodeluješ, ne? Zdaj, nekaj let ima še do naslednje okrogle obletnice, a ne? Verjamem, da ne bo šla mimo brez tega, da boš spet nekaj v špiču, najbrž, ja. Prej imaš pa še cel kup drugih stvari. Mislim, a še kaj tazga, kar imaš na bucket listi, poleg tega tora, pa tako Lahko naprej? še omenim eno stvar, ki smo jo tudi Zvoli. naredili, to je Vranov let. Zvoli. Vranov let, 285 km dolga peš pot, označena, tako zelo tako označena, ampak če nimaš orientacije, jo težko narediš, zahtevna za znot in mi smo jo naredili v kosu. Štirje prijatelji smo šli, Bojana, Matej, Roman pa jaz, pa Marko, no, Cotmanov. In to je bila res pustolovščina, ne vem, kako bi rekel. Od dežja, ledu, snega do vročine, vse, ne, in
smo jo naredili, mislim, da 65 urah, če se ne motim. In ta je kar zelo na vrhu vsega, no, bi rekel, blizu Tora, no, po zahtevnosti. Tako, evo, to sem še. Super, mislim, če te razumem prav, ne? Pri milem Bogu, če bi hotel, ne bo zmanjkalo teh izzivov, še tudi če narediš to še enkrat ali pa tudi Ja, večkrat. veš, enkrat, ko s potulovcem rajdom začneš okrog hoditi, ne, pol vidiš, da je samo nebo meja. Ne, pol ni več, breko, izzivov je nenormalno veliko. Sploh v koronskem času tle smo ta našo ljubljansko Himalajo predelali po dolgem in počez. Izzivov je bilo toliko, ker so ljudje mislili, da so lahko sam doma. Ne. Je tukaj bilo, ne vem, za znort. Idej, ne? In on ima take ideje, da bomo to še vandrali skupaj. Ja, nisi prvi, ki to rekel, ja, pustolovec, rajec, spoštovani, spoštovani, linki spodaj, da te malo poklikali. Če jim govori Borut Trojc, evo, mislim, lej, lahko bi še govorila, vem, da, ne, pa imaš cel kup stvari za narediti. Všeč mi je tvoje ozadje v tej prijetni roza barvi, pomirjujoče za moje oči, res. Borut, bilo mi je res v čast in veselje, zdaj spila sva skupaj vsak na svojem koncu, vsak svojo vodo. Spodobilo bi se, da se v bližnji prihodnosti ali pa enkrat prideš na Kriško goro trail, mogoče, Seveda. da spijeva Bom, mogoče. prav na križki bom meril čase. No, daj, če mi uspe do tja priti, kar ne bi, bi mi, a ne, saj Ja, tako. Dejanu sem to obljubil, ja, do Kriške se bom že nekako prekopal, pa te mogoče spil kozarček s tabo. Evo. Če ne prej, če ne kdaj drugič, pa na Brdu pridem jaz gor. Dobrodošel, sem ti že rekel, ja, kadarkoli, kakšno nedeljo, najavi se, bova pa spila pa dva, tako, evo, Evo, ker taki gosti prijo. vedno. Borut, hvala ti za tvoj čas, za tvoje super zgodbe pa insajte, mi je, res, minilo je, kot bi mignil, tako. Hvala enako. Lepo se imej, dobro hodi in teči. Hvala. Čau. Čau.